podpis protokola glede izgradnje južnega dela tretje razvojne osi, odprtje katetrskega laboratorija v novomeški bolnišnici, kostanjeviška proračuna v javni obravnavi. Lepo pozdravljeni. Današnji dan se bo zapisal v zgodovino. Tako so danes ob podpisu protokola o poteku načrtovanja in izgradnje južnega dela tretje razvojne osi zadovoljno dejali belokranjski župani. Skupaj z županom mestne občine Novo mesto Gregorjem Macedonijem in ministrom za promet Petrom Gašperšičem so slovesno podpisali sporazum, ki določa vse predvidene dejavnosti na 18 km dolgem odseku od avtoceste pri Novem mestu do razcepa Maline, vključno s predorom pod Gorjanci. Ta odsek se bo gradil v dveh delih, prvi del od Novega mesta od avtoceste do Osredka, kjer pričakujemo, da bo v skladu s protokolom, da se bo gradnja začela v letu 2019 in zaključila v 2022. Nadaljevanje od Osredka do priključka Maline pa se začne gradnja v letu 2020 in zaključi v 2024. Tako je tudi zapisano v protokolu, ki so ga danes podpisali. Ni to seveda še garancija, da bo vse tako, kot je zapisano, vendar je ena obveza in na tej obvezi bomo delali potem še naprej. In seveda skupaj z odborom za belokranjski del ne bomo odnehali in bomo pritiskali, da bomo čim bolj lahko sledili terminom, ki so opredeljeni. Belokranjski župani pa so zadovoljni, ker protokol opredeljuje tudi skorajšnji sprejem državnega prostorskega načrta od razcepa Maline do Metlike in Črnomlja. Druga faza DPN2 naj bi se prišel na vlado in se sprejel nekje v novembru tega leta. Prvi novomeški del načrtovane hitre ceste bo sofinanciran z evropskimi sredstvi. Za drugi del od Novega mesta do razcepa Maline pa mora sredstva zagotoviti DARS. Za izdelavo projektne dokumentacije in pridobivanje zemljišč so sredstva že zagotovljena, za samo gradno se bo pa DARS moral zadolžiti. Kje in na kakšen način, o tem še potekajo dogovori, dodaja minister. Umeščena in projektirala se bo kot 4 pasovnica, v delu od Novega mesta do Malin se bo pa predvidela še, ali je smiselna kakšna faznost, ali se že tako od začetka gradi kot 4 pasovnica. Minister Gašperšič in novomeški župan Macedoni pa sta danes podpisala tudi protokol o načrtovanju gradnje novomeške zahodne obvoznice, ki pa ni del tretje razvojne osi. Tukaj pa je investitor Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, zato se podpisuje ločen protokol. V njem so določene dejavnosti, predvsem pri izdelavi projektne dokumentacije, pridobivanju zemljišč in gradbenega dovoljenja. Natančnejši časovni načrt gradnje pa bo izdelan naknadno. Je pa tudi tukaj predvideno, da se bo izgradnja izvajala v večjih fazah. Ključna pa je seveda premestitev preko reke Krke. To bomo prioritetno obravnavali. Načrtujejo, da bo gradbeno dovoljenje pridobljeno v letu 2019. Potem pa seveda, če bodo sredstva zagotovljena v proračunu, se tisti prvi del bi začel lahko že v letu 2020 tudi graditi. Zahodna voznica je tista ključna povezava, ki bo v veliki meri spremenila današnje prometne tokove v Novem mestu. Ta povezava je že od leta 2012 opredeljena v državnih prostorskih načrtih in zadnje 2 leti smo intenzivno lobirali, da se začnejo aktivnosti premikati. In z današnjim podpisom sporazuma se je to zgodilo, zadovoljno ocenjuje Macedoni. Zanesljiva in nemotena dobava električne energije v današnjem svetu hitrega tehnološkega napredka in velikih potreb po napajanju z energijo zadeva prav slehernega med nami. Na to zahtevo v družbi SODO uspešno odgovarjajo že 10 let, obletnico pa so podkrepili z današnjim odprtjem nove razdelilne transformatorske postaje v Ločni v Novem mestu. Z najnovejšo naložbo družbe SODO so povečali zanesljivost in kakovost napajanja z električno energijo na širšem območju Novega mesta in okolice. To je bila naša najzahtevnejša investicija, od recimo temu čistih začetkov pa do konca, kot je bilo omenjeno, je trajalo 26 mesecev, vrednost investicije je pa cirka 4,6 milijona evrov. Odprtje razdelilne transformatorske postaje Ločna, izjemno pomemben dogodek,
Najprej zato, ker omogoča ta transformatorska postaja varno, zanesljivo in okolju prijazno oskrbo z energijo, predvsem podjetjem v bližnji in seveda daljni okolici. Pridobitev omogoča tudi nove naložbe v regiji. Ja, v bistvu je to skupen projekt. Ta projekt je začela Elektro Ljubljana že pred mnogimi leti. Morate vedeti, da umeščanje takega projekta, začetki in umeščanje in od začetka do zgraditve traja približno nekje statistično 7 do 8 let. Ena prvih pobud za novo razdelilno transformatorsko postajo v Lučni je prišla strani tovarne zdravil Krka. S to novo spremembo imamo pa tako situacijo, da imamo tu iz te razdelilne transformatorske postaje dva linka, to se pravi dve ločeni poti, ki sta pa bistveno močnejši po kapaciteti, vsaka po 20 MW in to pomeni boljšo preskrbo, bolj kvalitetno preskrbo za Krko. In kar je še pomembnejše, za naslednjih 15 let imamo zagotovljen razvoj na področju električne energije, dodaja Colarič. V družbi Sodo so s tem projektom obeležili tudi prvo desetletje svojega delovanja. Sem ponosen na to prehojeno pot. Pri tem bi izpostavil mogoče delovanje trga, ker omogočamo enakopravno obravnavo vsem uporabnikom oziroma vsem, ki potrebuje električno energijo. Imamo ustrezno informacijsko podprto to področje. V prihodnje lahko po Voduškovih besedah pričakujemo še več tovrstnih pomembnih in inovativnih naložb, kot je bila današnja v Novem mestu. Če sodimo po današnjem dnevu, le ni vse tako črno v našem zdravstvu. V novomeški bolnišnici, četrti največji v Sloveniji, je odslej v uporabi kateterski laboratorij, ki je osnova za kakovostno dejavnost intervencijske kardiologije. To je velika pridobitev ne le za bolnišnico, ampak celotno jugovzhodno Slovenijo, je izpostavila direktorica bolnišnice Milena Kramar-Zupan. Odprtja sta se udeležila tudi predsednik vlade in ministrica za zdravje. Naložbo vredno 2 milijona evrov, polovico denarja je zagotovilo ministrstvo za zdravje, polovico pa bolnišnica sama, so v Novem mestu dolgo čakali. Odslej ne bo treba pacientov, takih je bilo več kot 1000 na leto, na tovrstne preiskave pošiljati v druge slovenske bolnišnice. Nov program bo prispeval k boljši kakovosti življenja bolnikov, omogočal bo enakopravno dostopnost do kakovostne in varne zdravstvene oskrbe na področju srčno-žilnih bolezni, ki jo do zdaj niso imeli. Postopek je tak, da je bolnik po 24 urah odpuščen iz bolnišnice, kar nas posebej veseli, da se čim prehitreje vrnejo v svoje domače in delovno okolje. Raziskave namreč kažejo, da so možnosti preživetja pri pacientih po srčnem infarktu, ki so sprejeti v bolnišnico s kateterskim laboratorijem, tudi do trikrat večje. Bomo pa s tem tudi bistveno dvignili sam strokovni nivo v bolnišnici, ne samo na kardiološkem in radiološkem oddelku, ampak tudi v bolnišnici nasploh. Novomeška bolnišnica beleži tudi najnižjo stopnjo hospitalizacije bolnikov v dejavnosti internistike s kardiologijo, dobrih 22%, medtem ko je v drugih bolnišnicah ta stopnja med 28 in 39%. In kar je izjemno pomembno, čakalne dobe v celi Sloveniji za koronografijo se bodo zmanjšale. Novo odprti interventni center se je tako priključil ostalim 5 kardiološkim v Sloveniji. S tem je odpravljena bela lisa južno od Ljubljane. Kajti moramo izboljševati še naprej našo delovanje javnega zdravstva, predvsem v smislu organizacije, optimizacije procesov, izboljševanje na področju pogojev za delo, da se bodo lahko še naprej veliko skrajševale čakalne vrste in da bo za paciente dobro poskrbljeno. A spet se je izkazalo, da je v zdravstvu za 3,2 milijarde različnih interesov, ki želijo ustaviti napredek, je še dejal Cerar. Ministrica za zdravje Kolar Celarčeva pa je opozorila, da predlagatelji referenduma pri zbiranju podpisov zavajajo ljudi. Zakon o zdravstveni dejavnosti ne govori o čakalnih dobah, govori o tem, da bomo transparentno na zakonit način podeljeval koncesije zasebnim zdravnikom, takrat, ko bo to izkazovalo potrebe prebivalstva.
Bolezni srca in ožilja v slovenskem prostoru še vedno predstavljajo glavni vzrok smrti pri prebivalstvu starejšem od 65 let. Statistika umrljivosti po različnih slovenskih regijah kaže, da je ta največja v jugovzhodnem delu Slovenije. Katetrski laboratorij v novomeški splošni bolnišnici je tako veliko več kot le nova zdravstvena naložba. Za bolnike to pomeni žarek upanja v njihovem življenju. Občinski svet občine Kostanjevica na Krki je včeraj po letu dni bojkota v pol ure zaključil 13. redno sejo in brez pripomb poslal javno obravnavo proračuna za letošnje in prihodnje leto. Vendar to ni zagotovilo, da bosta do konca tega meseca proračuna tudi sprejeta, kot to zahteva državni zbor, sicer bo občinski svet razpuščen. Dobre 3 milijone evrov težak proračunski predlog za letos in slaba 2,5 milijona evrov za leto 2018 so svetniki dobili na mizo že decembra 2016. Ker je svetniška skupina ustrajala, da občina pristopi k nakupu in obnovi Bučarjeve hiše, se je izkazalo, da so bila za nakup predvidena sredstva preniska, zato so jih povečali. Jaz sem potem od lastnice pridobil ponudbo za 280, je pa obnova. Tako da smo se mi 14 trudili, da smo spet proračun uskladili. To je bilo letos januarja, a vsi sklici nadaljevanja proračunske seje so bili neuspešni. Svetniška skupina je 19. septembra sklicala izredno sejo in poslala proračunov javno obravnavo, kar je bilo po mnenju župana oziroma občinske pravne službe nezakonito. To zgleda že tako malo troče, ali pa smešno, vam povem. Da so svetniki že 2-3 mandata, pa dajo proračun na izredni seji v nekih gostilni, ki točno vejo, kdo lahko proračun vložili. Izključni vlagate proračuna je župan in odgovoren za izvedbo proračuna je izključno župan, noben svetnik. Za občinske finance je zakonsko odgovoren izključno župan in ne svetnik, zato lahko svetnik govori, kar hoče, pravi župan. V imenu svetniške skupine nihče ni hotel dati izjave, njihovega vodje Andreja Rajerja pa na seji ni bilo. Iz svetniških pa še v šolske klopi. Na osnovni šoli Otočec imajo kar nekaj razlogov za dobro voljo. Ob prenovi je šola zdaj energetsko mnogo bolj učinkovita, za vsaj naslednjih 5 let so pridobili status kulturne šole, ob tem pa so uspešno zaključili teden kulturne dediščine. Tema tedna kulturne dediščine je bila voda od mita do arhitekture. Učenci šole so jo raziskovali in odkrivali na različne načine. Jaz sem zvedla ogromno novega o Otočcu, kar še prej nisem vedela. Najbolj so me zanimale legende. Na žalost jih zaradi tistega požara, ki sem ga tudi omenila, nimamo toliko veliko, ker je arhiv seveda izgorel. Voda njim veliko pomeni. Moram reči, da je znajo ceniti, da znajo vrčevati z vodo in zavedajo se, da je voda nekaj, brez česa se ne da živeti. Učenci, njihovi starši in vsi zaposleni v šoli pa so izjemno veseli, ker je šola doživela prepotrebno prenovo. Prenova je bila zelo, zelo težko pričakovana. Pričakovali so jo težko učenci, starši in seveda vsi zaposleni. Ko se je pa začela prenova, smo pa vsi res nestrpno čakali, kaj bomo doživeli. In tudi vse te težavice, ki so se vmes porajale, so bile nič pomembne, glede na to, da smo se vrnili oziroma se vračamo v eno res lepo stavbo. Še posebej zato, ker se zavedamo, da bo tudi energetsko zelo učinkovita, dodaja Rožmanova. Ob tem so prejeli tudi naziv kulturne šole. To je potrditev za preteklo delo in pa tudi izziv, da delamo tako v tej smeri, pa mogoče še tudi kaj več. Na ponos je šola naša, v znanju druge vse prekaša, tudi čas nam ne bo, ker v šoli je lepo. Na ponos je šola naša, v znanju druge vse prekaša, tudi čas nam ne bo, ker v šoli je lepo. Tako kot je očitno v otoški šoli učencem lepo, naj bo lepo tudi vam. Ostanite v naši družbi in prijeten konec tedna.